Pri nas. Kje se potepaš? A imaš še kar faks? Ja, sorry, malo sem zasedena. Pridem naslednji teden, ko imam več časa. Ja, naslednji teden imamo špil, tako da lahko prideš, če hočeš. Ja, hoč. Ja, zdaj sporoč mi čim prej. Živjo, dragica, tebe so poslali za moj intervju, a ne? Veš kaj, sploh nisem prvo hotela pristati na ta intervju, ampak kaj bi lahko človek božga počel na ta čudovit dan? Ja, hvala, da ste pristali na intervju. Lahko kar začnemo. Lahko. Kdaj ste začeli slikati? Zelo specifično vprašanje. Če slikati pomeni ujeti drobne trenutke in jih ohraniti za večno, bi lahko rekla, da slikam že od samega začetka. Vse od začetka. Okej, kaj vam pomeni umetnost? Umetnost je zame svoboda. In svoboda je v umetnosti. Ne tega pisati. Zdaj se zdim svobodna, ne? Nikjer nisem zaprta, noben mi ne prepoveduje, da uživam na soncu, ampak svet je še vedno poln pravil, ki me omejujejo. Obstajajo nenapisane družbene norme, ki ne bi zapovedovale, kaj je prav in kaj je narobe. Zato se ljudje, kot sva jaz in ti, zatečemo k umetnosti, ker ta nima pravil. S pravili mislite? Umetnost je treba razumeti, ker lahko pravilnost svojih dejanj preveriš samo pri sebi. In to je odgovornost, ki si je mnogi ne želijo. Zato smo tukaj umetniki, da to odgovornost prenesemo nase. In z umetnostjo ustvarjamo pravila in jim ponujemo pravilno izbiro. Pa se vam zdi, da z umetnostjo res lahko vplivate na resnično dogajanje? Mislim, če pogledamo iz logičnega vidika. Ja, seveda. Sej resničnost ne stoji sama po sebi v praznem prostoru. Tako da moje slikanje je v bistvu samo košček v mozaiku kreacije, narave, človeka. Kaj pa veš, mogoče pa brez tega za nekatere bila potem jaz drugačna. Bombonček? Limona. Limona. Dobra izbira. Če to sploh blagda izbira. Daj mi povej, če bi lahko zavrtela čas nazaj in bi ti še enkrat ponudila bombonček, a bi izbrala drugač? Bombonček? Jagoda. Dobra izbira. Če to sploh blagda izbira. Povej mi, če bi lahko zavrtela čas nazaj in bi te še enkrat ponudila bombon, a bi izbrala drugač? Ne vem, mogoče. Tudi limon je v redu. Povem ti, da ne bi. Resničnost je zgrajena na temeljih preteklosti in odločitve, ki jih sprejemaš zdaj, so bile že zdavnaj sprejete. Bombon je v redu. Greva lahko nazaj na intervju? Ja. Kot sem že rekla, je umetnost odgovornost. In jaz jo vidim kot poklic, poklicanost, poslanstvo, če želiš. Bogi ljudje se morajo vsak dan soočati z odločitvami, ki bodo vplivale na njihovo prihodnost. In jaz jim želim samo pomagati in pokazati pravo pot. Ja, mislim, da je to. Lahko sem še eno fotografijo.
Mogoče pa ta intervju le ni bil za manj. Prosim, Hej, konci vam zgodbo. se mi je kar zdelo, da se v ta gospodično ujel. Bežno jo poznam in povem ti, te ženske ne moreš kar tako pozabiti. Ne, nisem mislila nje. Čeprav je bil pogovor z njo zelo plodovit, ampak na tak čuden način. Iskreno ne vem, kaj naj napišem v članku o njej. Razen tega, da, no, je umetnica. Ampak to ni važno. Dobro, poslušaj, odkrila sem nekaj ful Zanimivega. Ne, nočem niti slišati o tem. Kolikrat naj ti še povem, da te ne plačujem za to, da se greš detektivko. Dal sem ti odlično priložnost, intervju z zvezdo, znano osebo. Čakaj, da sliši zgodbo v industrijski coni. Tisti tovarni, ki ste v prejšnjem mesecu začeli po medijih, se dogaja nekaj zelo sumljivega. Preprodaja. Na lastno oči sem videla in tam bom napisala članek o tem. So pravico imaš, da v svojem prostem času pišeš zgodbice o tem tvojem namišljenem tihotapljanju. Ampak žal tega ne bom ben objavil, še najmanj pa jaz. Intervju hočem jutri zjutraj na moji mizi. Naprej? Živa, Živa Vita, ti si intervju z umetnico dobro uspel. Super si povzela tisto njeno razmišljanje o svobodi. Kaj si pa danes prinesla to?
Kakšen intervju? Tole je prava Ne, zgodba. spet to, no, kaj pokvarjena plošča si. Ja, vem, včeraj sem ti obljubil, da sem ogledal to delco. To pa nas gleda tako slabo. Že vidim, kako bo nastala dobra zgodba z tega. Dobro, zdaj pa tako. Najprej prebrskaj arhive. Poišči vse, kar veš v tej tovarni. Okay. Kdo tam dela, kakšen je delovni čas, kaj ima za malce vse. Okay. Potem pa tja in poišči dejanske dokaze. Pa se bomo pa manili naprej. Okay, Kljub temu pa ne pozabi na ostale dolžnosti. Poročilo ima rok jutri. Bod hvaležna, da ti dajem toliko svobode, veš. Pa še, če se tole zapele, še v eno slepo. Super, najlepša hvala. Pej. Zanimivo. Dobila sem fotografije, imamo vse dokaze, ki jih rabimo. Samo še toliko dodam zraven in lahko članek objavimo že jutri zvečer. Objavimo? Pa se spet srečava. Ti si! Sorry, ker nisem mogla prejeti na intervju. Ne, sej, vem, da imaš delo. Ja, tega je kar dosti. Sploh zdaj, ko mi je dal urednik kar nekaj intervjujev za raziskati. Ampak sem pa našla ful dobro zgodbo. In mislim, da je to ful dobra priložnost za med resne novinarje. Ful dobro, bejba. A mi lahko kaj več poveš ali je tako še skrivnost? V bistvu je že vse odzuni. Poglej v prejšnji številki časopisa. Neki tipi so kar nekaj tih utapljali. V glavnem nima veze. Ampak bom pa zdaj dobila povišico. Končno. Nisem še prebrala, ampak se mi zdi, da si res to zaslužiš. Joj, a veš, da je bil tudi nek škandal tu blizu nas. A veš, ona stara tovarna, ko smo včasih hodile po šoli. No, v glavnem, neki so zafrknali pri prodaji, ali ne vem čem, in so zaprli celo proizvodnjo. In zdaj so odpustili tako 1/3 delavcev, zaradi nimajo finančnih sredstev za nadaljevanje obrata. Mislim, bedarije. Po mojem so samo oni ta zgori hoteli gnali pa popasati in zdaj so delavci nastrkali. A veš kaj o tem? Mogoče kaj tvoj kolega kaj je pisal o tem? Ja, moram iti. Stari, ti sploh veš, kaj je bilo to? Ja, te vem, stari. Samo bilo pa težko kot svinja, ne, da perje zvirno. Ampak, mislim, a ti si tukaj zraven, a ne? Jaz sem že od začetka zraven, ne? Si si rekel, nekaj kaj še zir naš hodom, ne? Pa če so oni skoraj zraven, te bo zir vse po regelci. Si videl, kaj je bilo, ko so prišli policaje, pol tovarne so odpali, skoraj vse, ki smo bili zraven, ne? Samo gor pa se mi ljubilo videti, ne? V pisarne. To da tebe niso dobili. Dobri, zakaj? Mene dobri, zakaj je mene dobri? Jaz smo škatle, ne, ki jih prenesem, ker šef reče, da prenesem, kaj za mene briga, kaj da da še v mene krivine, ne? Stari, a mislim, da ti bo verjel. Mislim, jaz bi na tvojem mestu iskonal job. Zdaj, če bi še enkrat spiral, več ne ješel, ne? Lahko verjameš, ne? Da si nisi imel izbire, ne? Vse to, ne? Pa poljubljenega kaša sploh nisem videl, ne? Sem že pri tebe, ne? Ampak kako se vedno tu zdaj odloči neki človek, ki nima kaša, ne? Kje je to svoboda? Ja, svoboda, ja, mislim, svoboda. Ta novinarska avtonomija pa tudi mislim. Jaz sem mislil, da so novinarji na naši strani, ampak v bistvu danes vidiš, da se gre samo za škandale, samo da dobijo škandale. Veš ti, za koga oni delajo, koga se bojijo, Ja. ne? Ti si na vrhu piramide, ne? Sami ne morejo govoriti resnice. Pač po nas je slavno, ne? Se veš, strah. Joj, ljubica, si v redu? Ja, vse je okej. Hvala.
No, ne preveč jokati, se jutri bo že vse boljš. Ne razumete? Vse se uničilo. Vse. Vse, kar sem hotela, da bi ljudje izvedeli resnico. Ne pa, da so zato odpustili delavce, ki niso ničesar krivi. Zakaj se sploh objavila tisti neumni članek? Pa, se bodo že pobrali in poiskali novo službo. Delali bojo tako ali tako. Mogoče bojo spoznali koga, se ustalili, imeli otroke, psa, stanovanje, upokojitev in na koncu jim manjka še marmorat kamer na žalah. Res misliš, da si jim uničila življenje? Sicer je bilo pa to neizogibno. Če jih ne bi razkrila ti, bi jih pa nekdo drug. Ne moreš ubežati kolesje usode, pa če se še tako trudiš. Ampak zaradi tega članka so ljudje izgubili službe. Ljudje! Ne na kakšni stroji. Saj boš videla, čez par let bo vse kot po starem. Veš, ljudje so zelo prilagodljive sorte. In zelo neradi skrenejo s poti, ki so si jo začrtali. Pa se niso sami odločili, da so se spustili v to. Samo naredili so, kar so jim naročili. Ne zaslužijo si biti kaznovani. Pa jih ne vedno stres lahko obere krivde. Prav dobro so vedeli, kako pokvarjeni so šefi in da vas ta ekstra denar zihar ne bo brez madeža. Pa so vse in brez kakršnih koli vprašanj naredili, kar jim je bilo rečeno. In na tak način so se osvobodili kakršne koli odgovornosti. Včasih je bolj enostavno biti neviden, pač dvigati roke v zrak. Pa čeprav so te vklenjene v verige. Kaj hočete s tem povedati? Teža svobode je za mnogo ljudi prevelika, da bi jo lahko nosili. Prevzeti odgovornost ne samo za svoje dejanja, ampak tudi za svojo prihodnost zna biti naporno. Preveriti, a si izbral pravo pot ali ne, pa je včasih še težji. Kako naj človek preverja pravila svojih odločitev, če je vse dovoljen? Če so ljudje preveč svobodni, se hitro zgodi, da se spozabijo in postavijo svoje merila za pravičnost. Usmerjanje ljudi je zato nujno potrebno. V tem smo si podobni. S tem se pa motite. Prav ničemer si niso podobni. Glej, ti si novinarka, a ne? Tvoja naloga je, da prepričaš ljudi, kaj naj si želijo. Kam iti na najboljše počitnice, kaj je trenutno v modi in kdo si zasluži biti na prostosti. Ti moraš povedati, kaj je prav in kaj je narobe. In to ugotoviti je že sama po sebi umetnost. Mogoče se ti zdi brez veze neke besede na papirju, ampak glih te malenkosti, ki jih ustvarjajo ljudi okoli nas, so tisto, kar nas vodi v življenju. Kdo nas vodi v življenju? Kdo pa potem vodi mene? Jaz seveda. Kaj si pa mislila, dragica?